Hit Radio Center, Top Hit Novice. Dobar dan, z vami sem oblečen kot za na Himalajo. Ronaldo posilil 11 igralcev Bajerna. Zima bela, steraj se nekam. Kolone na meji dolge kot kabli povprečne misice. Real Madrid, B ekipa Radomel, je v Ligi prvako izločil nemški Bayern. Pri Nemcih je gol dosegal Lewandowski, pri Real Madridu pa so kljub trem golom Ronalda za igralca tekme razglasili sodnika. Zima ima te dni poslovilca, zato bodite izjemno pozorni na hladna jutra. Ob izhodu iz bajte vas lahko zmrazi kot Melanijo, ko ji Donald pove, da je potreben. Hrvaška, domnevna lastnica Tirana, Pirana in morda celo Irana, nas te dni čaka s kolonami na meji. Zato velja opozorilo, če boste letošnje poletje preživeli na Hrvaškem, se počasi odpravite na pot. Hit Radio Center, Top Hit Novice. Ura je točno, minuto več kot pred eno minuto. Akcija naravnega kamna. Lahko malo bolj veselo? Okej. Okay. Akcija naravnega kamna. Z malo več strasti. Akcija naravnega kamna. Malo bolj ljudsko. Veš kaj? Sam si posnami. Akcija naravnega kamna.